Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za udeležbo. Vlada je na včerajšnji prvi konstitutivni hkrati krizni seji ustanovila tudi krizni štab, ki naj bi poskušal upočasniti vsaj širjenje epidemije virusa. Krizni štab v širši sestavi sestavljajo vsi člani vlade in ključni predstojniki organov v sestavi, ki lahko tukaj največ prispevajo. Krizni štab v ožji sestavi pa sestavljajo ključni ministri plus vsi predstojniki operativnih organov v sestavi. Ta krizni štab ima oziroma bo imel, ko se bomo do konca ekipirali, tudi podporne skupine, daleč najpomembnejša je strokovna podporna skupina iz strokovnjakov s področja zdravstvenega sistema. Vodja te skupine je dr. Bojana Beović, ki je danes tukaj z nami. Ta skupina se je dopoldan že sestala in lahko rečem, da že potem, kar smo dobili od nje pred nekaj urami, je situacija bistveno bolj jasna. Vlada je včeraj sprejela tudi paleto ukrepov. Nekateri so bili že komunicirani strani mojih kolegic in kolegov o primopredajah in jih poznate. Ponovno smo ocenili nasploh situacijo in ugotovili, da je daleč najpomembnejši od vseh ukrepov samoizolacija, izogibanje, kolikor je le možno, kontaktov v večjih skupinah, kadar je to neizogibno in res nujno uporaba zaščitnih mask. Držanje razdalje, kot jo vidimo tukaj, ne, hvala vsem, ki ste to upoštevali. Noben drug ukrep ne more bolj prispevati k temu, da bo širitev tega virusa upočasnjena in da ne bo presegla zmogljivosti našega zdravstvenega sistema. Kar se tiče zaščitne opreme, ki je tukaj potrebna, ne, je vlada ocenila, kakšne so možnosti, da se povečajo zaloge in dobra novica je, da za večino tega možnosti obstajajo, da so nekateri postopki v teku in tudi nekatere dobave v teku in da so nekatere že prispele tekom današnjega dne, nekaj več o tem kasneje. Ključna stvar, ki bo tudi vas najbolj zanimala in ki bo kasneje vodja strokovne skupine bolj podrobno pojasnila, pa je, da smo ugotovili, kaj je tisti ključni vhodni podatek, na podlagi katerega lahko realno ocenimo situacijo v zvezi z širjenjem virusa. In to seveda ni to, v glavnem ni to, kar je za ta vhodni podatek veljalo doslej. Se pravi število tistih, ki so pozitivni na testiranju, ker je pač ta številka relativna. Manj testiraš, manj tega ugotoviš, testiraš eno kategorijo, potem ugotoviš seveda razširitev v tej kategoriji. Ne, če testiraš vse zdravnike, bo zagotovo največ pozitivnih v zdravstvu, če boste testirali vse učitelje, bo zagotovo pač največ odkritih v šolstvu in tako naprej. Tako da je to pač izredno to, kar smo doslej imeli kot eno od glavnih ocen za aktualno stanje, izjemno relativen podatek. Zdaj, po teh današnjih posvetovanjih za strokovno skupino je jasno, da je edini relevanten podatek, ki kaže na to, kje v praksi smo, število tistih, ki so za to boleznijo resno oboleli. Ne, ker ti potrebuje bolniško pomoč, bolniško posteljo, oskrbo, in glede na to, da pač imamo v narekovajih pač to srečo, da nismo prva država, ki je prizadeta s tem virusom, ne, vemo tudi, kakšna so razmerja
v drugih državah. Se pravi, koliko teh, ki so okuženi, resno zboli, koliko jih potrebuje resno bolnišnično oskrbo, na koncu tudi umetna pljuča in tako naprej. In iz tega zadnjega podatka se da bistveno bolj natančno potem izračunati tudi, koliko je število okuženih. Bistveno bolj natančno, vsaj ko gre za kategorijo tistih, ki so okuženi tako, da je verjetnost, da se bo to resno poznalo na zdravju. Zdaj več o tem, seveda, strokovnjaki. Zdaj ta novost oziroma ta prehod na bolj realno ocenjevanje omogoča seveda tudi bolj realno sprejemanje ukrepov. Tudi bolj realno razporejanje resursov, ki so na razpolago, in tudi bolj realno načrtovanje resursov, ki jih še potrebujemo v prihodnje. Ni pa to seveda podatek, ki bi kakorkoli spremenil pogled na resno situacijo, ki je pred nami. Ne, to je samo pač podatek, ki bo omogočal nam, pa tudi vam, da bomo bolj realno gledali v to, kaj je dejansko pred nami in tudi kakšno je realno stanje. Ne, ker lahko je število tistih, ki so testirani v neki regiji zelo veliko, ne, pa potem mislimo, da je ta bolezen samo tam, ne, neki drugi regiji, kjer pa ni testiran, pa je nič, čeprav je lahko situacija popolnoma enaka, lahko je pa tudi popolnoma obratna, se pravi, to je zelo pomembno, da imamo, da izhajamo tukaj iz nekih realnih podatkov, tudi ko gre za lokacijo te nevarnosti. Zdaj, ukrepi, ki jih je vlada včeraj že sprejela, no najprej ne rečem, da smo obravnavali predloge ukrepov, ki so jih pripravili ministri, ki so bili še kandidati za to in za to delo, ki se še nikoli ni dogajalo v času konstituiranja nove vlade, še enkrat zahvaljujem, ker so to delali poleg tega, da so se pripravili na zaslišanja, poleg tega, da so tukaj odgovarjali na vsa živa vprašanja 7 ur, ko bi jih bolj potrebovali druge, ampak pač tudi to je cena demokracije. Skratka, pripravljen je bil širok nabor potencialnih ukrepov. Od tega nabora smo nekatere včeraj že sprejeli. Nekateri se pripravljajo za današnjo večerno sejo kriznega štaba v širši sestavi, ki bo hkrati tudi seja vlade, se pravi, bomo nekatere ukrepe tudi sprejemali. Popoldan se še enkrat sestane ta strokovna skupina, ki bo dodatno predlagala še nekatere stvari, tako da pač to, kar zdaj komuniciramo v zvezi z sprejetimi ukrepi, je samo manjši del tega, kar smo obravnavali včeraj, ne, so pa to tiste stvari, ki so bile pač dokončno sprejete. Zdaj, ko ste verjetno že seznanjeni, je vlada z veljavnosti od 8. ure danes jutraj zamrznila cene vseh teh zaščitnih sredstev. Res je, da je to linearni ukrep, ne, ki je zamrznil tako tiste cene, ki so bile nižje kot tiste, ki so bile višje. V prihodnosti bo, kar je verjetno minister za gospodarstvo že povedal, prišlo do tega, da se bo skušalo pač določiti razumne cene po posamičnih artiklih, tako kot so to naredile nekatere druge države članice Evropske unije. Zdaj, v določeni meri je bila določena tudi prioriteta nabav pri teh najbolj kritičnih artiklih, o tem verjetno kaj več tudi minister za zdravje, jaz računam, ni pa to bilo možno narediti dokončno, ker slika še ni bila popolnoma jasna, nismo razpolagali z vsemi podatki, danes večer bo to bistveno bolje in bo sprejemanje ukrepov v to smer šlo dalje. Zdaj, sprejeta je bilo odločitev za povečanje rezerv, ne samo teh zaščitnih sredstev, ampak tudi blagovnih rezerv, tam, kjer to še lahko naredimo, glede na to, kakšno je stanje pri nas. Sprejet je bil sklep o zamrznitvi izvajanja proračuna za letošnje leto. Včeraj ob začetku prve seje vlade je bilo stanje na proračunski rezervi 12 milijonov.
To ne zadošča niti za eno uro, glede na stvari, ki jih potrebujemo. Zato je bilo zamrzeno izvajanje oziroma plačevanje vsega tega, kar ni nujno. Ne. Iz tega so seveda izvzeti transferi plač in se tisto, kar je pa zakonsko obveznost. Vse druge nabave pa začasno čakajo in na ta način je bila ustvarjena proračunska rezerva okoli 400 milijonov evrov, na podlagi katere lahko zdaj popolnjujemo te zaloge in nabavljamo nova zaščitna sredstva. V naboru ukrepov so bili seveda tudi dodatni predlogi glede meje, glede tovornega prometa, glede transporta blaga. Prvo, kar je treba povedati, je to, da se je potniški promet v Evropi bistveno zmanjšal, ne, in zaustavil. Zdaj se v glavnem rešujejo situacije, ko se ljudje vračajo domov. Ne. Enako je to v zvezi z medcelinskim prometom, kar je za nas manjši problem. Velik problem v zadnjih dneh je bil tovorni promet, ker smo pač z nekaterimi ukrepi zamujali, pa so drugi prehitevali. Pri tovornem prometu bomo storili vse, da bo ta lahko kolikor toliko nemoteno, hkrati pa nadzorovano potekal. Ključno z tranzitom potekajo komunikacije ministrov, ki so danes prevzeli posle z svojimi kolegi v sosednjih državah, tudi delno v okviru evropskih institucij, ko gre za več kot za tranzit v sosednje države in rešujemo praktično od primera do primera zadeve. Nismo edini, ki imamo podobne težave in probleme in so vsi zainteresirani, da se to seveda rešuje. Naš problem je bil, da pač v zadnjem tednu ni bilo telefonskih številk, v glavnem, na katere bi lahko naši sosedje klicali. Eden od ukrepov, ki se delno izvaja, delno se še bo, je zaprtje mednarodnih letališč in luk za potniški promet. Tovorni je seveda tukaj poseben režim. In določene so bile okvirno danes delno, to tudi bo storjeno tudi formalno, prioritete pri delitvi zaščitnih sredstev. Zdaj na tem mestu predam besedo še kolegici in kolegu, še nekaj apelov. Prvič ponovno z tega mesta prosimo župane slovenskih občin, ki so v veliki meri tudi soodgovorni za funkcioniranje civilne zaščite na tej ravni in ta raven je, ko gre za civilno zaščito, ključna, da so samoiniciativni, da se v prihodnjem tednu čim bolj angažirajo poleg na nalogah, ne, s katerim se že ukvarjajo, tudi na pomoči pri organizaciji varstva otrok na domu. Da je zelo veliko ljudi, tudi mnogo tistih, ki jih nujno potrebujemo v zdravstvenem sistemu in drugih delih tako imenovane kritične infrastrukture, s tem, ko ne bo več vrtcev in šol, nujno potrebujejo varstvo. Formiranje izoliranih vrtcev ali pa varstvenih centrov zahteva bistveno drugačne ukrepe, kot si to nekateri predstavljajo. In to realno za vse te potrebe seveda ni izvedljivo, ker bi to pomenilo testiranje, izolacijo in tako naprej. Zato je edina praktično izvedljiva in delujoča oblika varstva na domu. S tem, ko ne bo šol, ko bodo zaprti tudi dijaški in študentski domovi, se bo veliko mladih, ki bodo imeli več časa, kljub temu, da se bo ministrstvo za šolstvo trudilo, da se čim več učnih vsebin izvede tudi nadaljavo, ampak to ne bo vse čez noč, bistveno več časa bo in apeliramo na vse mlade, ki imajo čas in ki se čutijo sposobne za to, da pomagajo pri varstvu otrok,
in prosimo župane slovenskih občin, da pomagajo pri organizaciji. Ko bo šlo za tisto najpomembnejšo kritično infrastrukturo, za zdravstvo na prvem mestu, bodo narejeni seznami, spiski, bo distribuirano po občinah in bomo prosili, da je to pač prioriteta. Je pa seveda veliko teh prioritet možno določiti tudi na sami lokalni ravni in ponovno apeliram na to, da smo vsi tukaj samoinicijativni. Zdaj, z vsakim takim ukrepom, za vsako tako dobro voljo nekega dijaka ali študenta, ki pomaga pri varstvu, se bo sprostil nekdo, ki ga nujno potrebujemo v tej situaciji, ko lahko mnoge stvari še pravočasno naredimo. Zdaj, tukaj se javljajo tudi različne civilno-družbene organizacije od slovenske filantropije naprej, ki so pripravljeni pomagati. Vsem se lepo zahvaljujemo, predlagamo pa, da so vseeno lokalne skupnosti, ne, župani slovenskih občin, tisti, ki najdejo načine, vzpostavijo štabe ali kakorkoli, ne, skupine, ki bodo to organizirale, distribuirale, ne, da se bo vedelo, kako in kaj, in kaj so prioritete. Zdaj, vsem slovenskim medijem se najprej zahvaljujemo za to, da bistveno bolj pogosto kot prej sproti objavljate vsa navodila, obnašanja. Prosimo, da to delate še naprej. Kar se tiče svežih informacij, obljubljamo, da bo v prihodnje narejeno vse, da bodo online, ne, da ne boste odvisni od ene ali pa dveh ali pa treh novinarskih konferenc na dan, ampak da bo to vse na eni spletni strani, na začetku mogoče na nekaj večjih, ne, ampak na koncu na eni spletni strani, kjer boste lahko vsak trenutek videli, ne, kaj je tisto, kar je najbolj aktualno in kar je seveda tudi z vidika tega, kar sem prej govoril, najbolj zaželeno, da se sporoča slovenski javnosti. Vsa ta navodila za obnašanje v tej situaciji so ključni. Nobeni krizni štabi, noben zdravstveni sistem, nobena civilna zaščita ne more narediti več kot to, da se vsi zavedamo, kaj je tisto, kar moramo, kako moramo ravnati in žal danes, ne, ko pošiljajo z različnih delov Slovenije ljudje slike, ko se še vedno marsikje nonšalantno obnašajo, ta situacija kaže na to, da, ne, smo še premalo intenzivni pri tem in da še posebej v nekaterih delih Slovenije tega nismo resno vzeli. V prihodnosti bodo prišle na vrsto tudi administrativne odločbe, ki bodo nekatere stvari zaostrile. Ne, ampak tudi vse to nič ne nadomesti tega, da mi sami vemo, ne, kaj je tisto, kaj je nevarno in kako se je potrebno obnašati. In ta zavest bo toliko prej prišla v naše glave, kolikor bolj boste mediji tukaj pomagali. Kar se tiče komunikacije, dejansko pred 30 leti, ko je bila neka situacija pač delno podobna, smo imeli novinarske konference v veliki dvorani Cankarjevega doma, bilo je tudi 1000 novinarjev. Danes smo 30 let kasneje. Če bomo sklicovali takšne novinarske konference, bomo samo pomagali k širjenju virusa. Ne. Boste vi ogrožen, bomo mi ogrožen v nekem trenutku. Danes je na voljo tehnologija, ki omogoča, da prej prijete do teh informacij, do slik, do posnetkov, do česarkoli in predlagam, da se čim bolj skoncentriramo pač na to. Bo pa krizni štab, verjetno že danes na večerni seji določil tudi govorca kriznega štaba, ki bo na voljo potem tudi za sodelovanje v televizijskih oddajah, ki bo najbolj informirana oseba
v zvezi z ukrepi, ki bodo sprejeti, ukrepi splošne narave, jim bo na voljo in bo razbremenil tiste, ki so mogoče tudi doslej komunicirali in so s tem izgubljali dragocen čas, ker vsi ministri, vsi člani kriznega štaba širšega in ožjega imajo naloge, ki pravzaprav potekajo 24 ur na dan. Ko gre pa za konkretne ukrepe, za uredbe, ki so v pristojnosti Ministrstva za gospodarstvo, Ministrstva za kmetijstvo, Ministrstva za financo, Ministrstva za šolstvo in praktično vseh ostalih resorjev, bodo pa konkretne vsebine teh ukrepov komunicirali v ministrstvih. Ker ni nikogar, ki bi lahko več vedel in bolje pojasnil te stvari iz njihovih področij kot tisti, ki so jih pripravili, ki so pač zanje odgovorni. Zdaj na koncu mi dovolite še nekaj stavkov zahvale. Najprej velja zahvala vsem državljankam in državljanom, ki upoštevajo ta navodila, ki dajo dober zgled tudi drugim in ki se obnašajo odgovorno do sebe in do drugih. Potem se zahvaljujem vsem tistim slovenskim podjetjem, ki so samo iniciativno sprejela nekatere odločitve, zvedla korake, ponudila pomoč od Mercatorja do Telekoma, do Gorenja. Podjetje Gorenje, ki je v tuji lasti, je iz svojih lastnih zalog danes darovalo 10.000 zaščitnih mask štabu civilne zaščite in te maske bodo še danes distribuirane tistim zdravstvenim zavodom, kjer jih najbolj primankuje. In seveda posebna zahvala še enkrat vsem tistim, ki so v zadnjih dneh pregorevali v laboratorijih, v ordinacijah, v koordinacijah, tudi v pisarnah, ko so dobivali nekoliko kontradiktorna sporočila ali pa navodila in so z lastno, zdravo, pametjo in samo iniciativo reševali situacijo. Tudi slovenski policiji, ki je bila še bolj obremenjena v tem času, vsem prostovoljcem Rdečega križa, ki so sodelovali v ekipah na meji in vsem ostalim, ki se jih praktično ne da našteti. Vlada pripravlja ukrepe, v okviru katerih bo v okviru razpoložljivih sredstev to dodatno obremenitev nagrajevala. Zakon tukaj dopušča dodatno nagrajevanje, tam mislim, da do 65%, in v okviru razpoložljivih sredstev bomo te možnosti uporabili, ker mislimo, da je prav, da tisti, ki so najbolj obremenjeni, na koncu dobijo tudi plačilo. Je pa dejstvo, da smo v situaciji, ki se ne rešuje z denarjem, da bomo mnoge stvari morali urejati za nazaj. Zdaj je važno predvsem, da vsak naredi tisto, za kar je poklican, pa tudi tisto, kar je v okviru neke zdrave presoje in samo iniciative. In to je mnogokrat še bolj pomembno, ker vse ni predpisano za takšno krizno situacijo, vsi ukrepi in vse uredbe se ne dajo sprejeti čez noč in se moramo pač vsi, še posebej odločevalci, obnašati tudi samo iniciativno in odgovorno. Toliko z moje strani. Predlagam, da še dr. Bejović pove nekaj stvari in tudi dodatno obrazloži pač to spremembo, katere posledica v monitoringu, katere posledica bo to, da ne boste vsak dan ob dveh čakali, koliko več je teh, ki so pozitivni na testiranju, ampak da bomo izhajali iz realne situacije in ta situacija bo predstavljena v realnem času. Prosim. Hvala za besedo. Hvala za besedo in lepo pozdravljeni. O tej spremembi diagnosticiranja bolnikov, ki imajo bolezen COVID-19, smo se
pogovarjali že nekaj dni. Že včeraj je profesor Matičičeva, moja kolegica z infekcijske klinike, to omenila na tiskovni konferenci. Namreč v Sloveniji smo prišli v fazo epidemije, v kateri se bolezen širi med ljudmi. Ne gre samo za ljudi, ki so pripotovali od nekje, kjer je pač bolezen že bila prisotna in so potem to razširili samo v svojem lokalnem krogu, ampak imamo vedno več bolnikov, ki so bolezen dobili nekje, kjer so se zadrževali v Sloveniji. To se pravi, da je popolnoma nemogoče, da bi mi izsledili vse te kontakte in vire. Na ta način ne moremo več delati. Tako da je smiselno, da zdaj v tej fazi usmerimo vse svoje sile, tako zdravnikov, ki neposredno delamo z bolniki, kot v laboratorijih, v to, kar sicer počnemo z bolniki, kar je naloga zdravstva, torej da poskrbimo za bolne ljudi in postavljamo diagnoze na tak način, kot je to za obravnavo bolnikov potrebno. To konkretno pomeni, da vam kar razložim, kako to bo, da tisti bolniki, ki bodo prebolevali okužbo dihal, bodo ostali doma v okviru 14 dni, za katere predvidevamo, da postane tak bolnik negativen. Ne bomo ugotavljali, ali ima koronavirus ali ne, saj to ne potegne za seboj pravzaprav čisto nobenih posledic, mi zato zdravil nimamo. Če bo tak bolnik lahko ostal doma, bo samo doma, se bo izoliral na tak način, kot če bi preboleval gripo, da ne dobi bolezni še nek drug družinski član. Če seveda bo tak bolnik potreboval hospitalizacijo, potem bomo, se pravi, sprejem v bolnišnico, bo seveda diagnostika narejena, pri njem bomo pogledali, ali je bolezen, ki jo preboleva, povzročil ta koronavirus, ki zdaj povzroča epidemijo. Seveda poseben režim bomo uvedli oziroma predlagali, da se uvede za zdravstvene delavce, za katere je seveda nujno potrebno, da po možnosti ostanejo v procesu. Tak zdravstveni delavc se bo, če bo zbolel za okužbo dihal, javil svojemu nadrejenemu. Če bo možno, da ostane doma, bo ravno tako ostal doma. Če to ne bo možno, če bo nujno potreben, bo prišel na testiranje in v primeru, da bo pozitiven, bo seveda tudi ostal doma. Če bo hitro dober, hitro boljši, bo testiran po enem tednu in če bo bolezen trajala dalj časa, bomo po 14 dneh preverjali, če je še pozitiven, seveda z namenom, da se vrne v proces. Seveda se bodo s tem nekoliko spremenile številke, ki jih danes tako zelo večkrat na dan gledamo. Te številke bodo lahko zdaj prvi hip izgledale manjše, ampak še vedno pa bomo lahko ocenili, kakšna je prisotnost v populaciji. Kot je povedal že predsednik vlade, nam te številke, ki jih zdaj le štejemo, ne povejo dosti, ker za dele Slovenije, kjer testov sploh ni bilo opravljenih, pravzaprav ničesar ne vemo. Na število okuženih lažje po izkušnjah drugih držav sklepamo iz tega, koliko je tistih, ki so bili sprejeti v bolnišnico. Če vemo, da je takih, ki potrebujejo zdravljenje na oddelku za intenzivno zdravljenje, in če vemo, kakšen delež je bil na Kitajskem ali pa zdaj v Italiji takih od vseh okuženih, ki so potrebovali intenzivno zdravljenje, lahko za Slovenijo ocenimo, kakšna je ta številka. Konkretno, mi smo imeli včeraj 4 bolnike na oddelku za intenzivno zdravljenje, eden je bil zdaj premeščen na navadni oddelek. Če izhajamo iz številke 3 in rečemo, da je to 5-10% okuženih, lahko sklepamo, kakšen je problem v populaciji. In iz tega problema v populaciji mi lahko potem ugotovimo, koliko recimo bolniških postelj bomo potrebovali v naslednjem tednu, koliko bo potem takih, ki bodo potrebovali intenzivno zdravljenje. Namreč zanimiva značilnost te bolezni je, da nastane sorazmerno počasi. Večina ljudi potrebuje hospitalizacijo in stanje se bistveno, takrat pa hitro poslabša približno po tednu dni. Tako da to stanje v Sloveniji, ko nimamo veliko hospitaliziranih, pravzaprav kaže na to, da je epidemija še sveža, da moramo počakati verjetno nekaj dni, ko bo teh bolnikov, ki bodo potrebovali hospitalizacijo, več. To
je približno o tem, zakaj smo spremenili pristop k diagnostiki in kaj to pomeni za oceno problema v državi. Seveda pa se stroka nagiba k tem, da bi se sprejeli ukrepi, ki bi kar se da zmanjšali prenose v populaciji. Kaj to pomeni? Če mi preprečimo en prenos, pomeni to en bolnik manj, toliko manj sprejemov v bolnišnici, že prej toliko manj ljudi, ki bodo morali biti izuzeti iz delovnega procesa, potem en bolnik, torej bolnik manj v bolnišnici, bolnik manj na intenzivnem oddelku in na koncu seveda tudi manj ljudi, ki bodo imeli res slab izid. Izkušnje po svetu kažejo, da je epidemijo nemogoče zaustaviti ali popolnoma preprečiti, je pa možno seveda zmanjšati njene posledice, zmanjšati število obolelih in tistih s slabim izidom in temu so namenjeni ti ukrepi, ki preprečujejo prenose. Videti so seveda zelo radikalni, zavedati se moramo, da ne bodo trajali dolgo časa, treba bo epidemijo spremljati, na Kitajskem so z ukrepi, pa verjetno tudi zaradi naravnega poteka bolezni že pri koncu, zato lahko računamo, da bomo z intenzivnimi ukrepi skušali tudi pri nas to zmanjšati, podaljšati in potem, ko bo ta val, ta virulenca virusa se zmanjšala iz kakšnih zunanjih razlogov, imeli na koncu dobre rezultate. Hvala lepa. Lep pozdrav moje strani. Torej, verjetno veste, danes je potekala tudi primopredaja na Ministrstvu za zdravje in kar velik, pa precej časa v tej primopredaji je bilo namenjenega ravno tej aktualni problematiki in trenutnemu stanju, seveda ne samo glede števila okuženih, ker kot rečeno v tem trenutku to ni več bistveno vprašanje, ampak predvsem s čim razpolagamo, da vemo tudi pri tem seveda sprejemati ukrepe, ki so realni, ki so izvedljivi in seveda, da zagotavljamo na ta način tudi vsem, ki potrebujejo ustrezne zaščitne sredstva. Jaz sem razumel seveda v primopredaji ministra Šabedra, da je bil nekako prepuščen resor zdravstva samemu sebi pri reševanju te problematike in da so se v zadnjem času tudi soočali z izrednimi težavami pri nabavi potrebne medicinske opreme. Iz različnih razlogov seveda države so začele omejevati izvoz te opreme zaradi lastnih potreb, tako da trenutno stanje seveda glede opreme ni zavidljivo, je pa seveda dober podatek in dobra informacija, da se ponuja vedno več gospodarskih družb, posameznikov, ki imajo odprte možnosti do tržišč, ki razpolagajo s to potrebno opremo, da jo bomo tudi v primernem času lahko zagotovili. V vsakem primeru seveda sem dolžan zahvalo ministru Šabedru in njegovi ekipi za to, kar je bilo opravljenega do danes. Morda je škoda, da se seveda ti potrebni ukrepi, o katerih govorimo, niso pričeli izvajati prej, ker bi bilo seveda tudi situacijo lažje obvladovati. Ampak kot je že dr. Beovičeva povedala, epidemije se preprečiti ne da. Namen ukrepov je absolutno, da se število bolnikov postopno povečuje. Delež približno je iz naraščanja števila okuženih pričakovan in nekako sledi številom v teh državah, se pravi Kitajski, Italiji, in da se ne spoštuje dovolj ukrepov, ki so bili tudi na vse zadnje poudarjani v teh zadnjih dnevih. Priča žal tudi danes podatek, ki smo ga dobili v mojem kraju, turističnemu Piranu, je bil seveda zelo živahen utrip v vseh lokalih, ki so bili
zasedeni in očitno kaže to, da razumevanje po omejevanju kontaktov le ni povsod prisotno. Da pa je to ključno, da bo število bolnikov, ki jih bo zdravstveni sistem na koncu obravnaval, naraščalo postopno in da bo seveda vsak lahko tudi deležen ustrezne pomoči, seveda temu so namenjeni ukrepi. Vkolikor bi se soočali z nenadnim porastom velikega števila težkih bolnikov, potem bi bili seveda v velikih težavah vsi. Zato ni naključje seveda, da vsi trije tudi danes in tudi boste še v bodoče poslušali, poudarjamo to samo zaščitno ravnanje in ukrepanje, se pravi na način, da omejimo svoje kontakte v čim večji možni meri. Da se obnašamo samo zaščitno, ker to, kar lahko naredimo sami, to želimo tudi vsi dosežiti z ukrepi. Deluje se na vseh področjih, na vseh nivojih, kot je bilo predstavljeno in seveda z močno strokovno ekipo, ki jo predstavlja tukaj tudi dr. Beovičeva. Se pravi, ukrepi so smiselni, namenjeni postopnemu zmanjševanju števila, predvsem obolelih. Mi bomo tudi na ministrstvu vzpostavili kontaktno točko, kjer bomo zbirali seveda to, kar jaz dobivam zdaj obvestil, verjetno vsi med nami, tistih, ki so pripravljeni pomagati, predvsem v smislu dobave potrebne medicinske opreme, zaščitne opreme, da bo to seveda tudi potekalo na nek primeren način in kar je ključno, seveda pripravljene bodo tudi strani strokovne skupine ustrezne smernice, za koga, na kakšen način, v kakšni količini je ta medicinska oziroma zaščitna oprema potrebna, da bo vsak deležen tega, kar potrebuje v zadostni količini. In pravi na podlagi vsega, kar bo pripravljeno, bodo tudi, kot je predsednik sam povedal, obravnavani ukrepi in posredovani potem v jasni obliki in javnosti in tudi seveda vsem tistim, ki so vključeni v izvajanje teh učinkovitih ukrepov. Ja, hvala lepa. Nekaj vprašanj, prosim. Ja, izvoli. Se pravi, če imamo sedaj formulo izračuna, glede na število težko obolelih, je torej številka kakšna število okuženih. Drugič, zanima me, če se zamuja z ukrepi, zakaj potem še niso sprejete neke nove omejitve, recimo barih in tako naprej, če se zadeva širi. In tretjič, Furlanija Julijska krajina poziva k odprtju mej, še na to bi prosil odziv. Hvala lepa. Gašper Lobel, Džezira, ne vem, če sem se predstavil na začetku. Hvala. Števila tistih, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje, bi lahko ocenili, da je ta številka, do katere smo prišli s testiranjem za Slovenijo, kar realna. Seveda sem pa že opozorila na ta zamik. Če so se ti ljudje, ki so danes pozitivni, okužili prav nedavno, moramo seveda en teden počakati, da bomo videli, kakšen delež njih bo prišel na intenzivne oddelke. Bolj realno bomo lahko to ocenjevali, ko bo epidemija trajala nekaj časa. Jaz sem razumel iz teh vaših besed, da nimamo realne številke okuženih, ker ne moremo priti s testiranjem do te številke, ampak je bolj realno, da imamo število torej, težko bolnih in iz te številke sklepamo potem na celotno število okuženih. Torej, če je to tako, kakšno je po vaši oceni v tem trenutku število okuženih v Sloveniji? Ali sem narobe razumel? Očitno je epidemija še tako v zgodni fazi, da se da o številu okuženih sklepati iz števila pozitivnih brisov. Predvidevamo pa, glede na dinamiko po drugih državah in tudi na krivuljo vzpenjanja pogostnosti, se pravi dokazane bolezni v Sloveniji, da bo zelo v kratkem to številko možno oceniti bistveno boljši števila hudobolnih in hospitaliziranih kot iz števila brisov.
Se pravi, iz tega sklepam, torej številka 181 potem je realna v tem trenutku. Je v tem trenutku realna, v naslednjih dneh ne bo več. Glede, oprostite, no, jaz predlagam, da tisti, ki sprašuje, postavi vprašanje, potem se na ta vprašanje odgovori, če so še dodatno vprašanje. Me, bo tudi volj, ja, seveda, se je prav. Zdaj, glede meje, jaz sem včeraj govoril s predsednikom italijanske vlade in so se dogovorila za delovno komunikacijo med pristojnimi ministrstvi in to danes postavljamo in z nekaterimi državami pa že poteka. Zdaj, kaj je zaprtje meje in kaj je nadzor na meji, to je pa seveda vprašanje pojmov. Ne, Slovenija ni zaprla meje, tako da je bila ta meja neprehodna, je povedla neko obliko kontrole. O tem, kakšna bo v prihodnosti ta oblika kontrole, bomo odločili danes večer. Gregor Drnovšek, TV Slovenija, nekaj vprašanj. Gospa Bejović, ali je v teh 181 primerih morda tudi že kakšen smrtni primer, nekaj se ugiba oziroma neuradno govori lahko o kakorkoli? Ne. Gospod Janša, napovedali ste, da sledijo morda tudi uredbe oziroma administrativne odločbe, ki bodo vse stvari nekoliko zaostrile. Kaj konkretno ste imel v mislih oziroma na kakšen način bi se zadeve lahko zaostrile? Na podoben način, kot se je to zgodilo v številnih drugih evropskih državah. Ne, zdaj, treba je povedati, da nam nič ne pomaga, če zdaj le sprejmemo neko uredbo, če stvari za njeno izvedbo niso pripravljene, ker bomo s tem naredili samo zmedo, ne, kakršno smo videli tudi v naši soseščini. Zaradi tega včeraj, ko smo obravnavali ta širši nabor ukrepov, smo nekateri od teh ukrepov sprevedli tudi v dejansko administrativni akt, ki terja izvajanje. Za nekatere pa je bilo ministrstvom naročeno, da takšne akte pripravijo. Nekaj od teh bomo obravnavali že danes večer. Glede, jaz vam lahko eno uro razlagam, kaj imam vse v mislih, ampak da bomo nikamor prišli vsi ukrepi, ki bodo za katere bomo ocenili, da so potrebni in da jih lahko izvedemo, bodo izvedene tisti trenutek, ko bo mogoče, še minister mogoče. Mislim, poglejte, situacija je do te mere resna, da zdaj danes lahko ugotavljamo, da je v tem trenutku potek ali pa število okuženih se povečuje na podoben način kot v sosednji Italiji. Se pravi, praktično skoraj vsake dva dni je število podvojeno, lahko celo še nekoliko večje. Se pravi, neka eksponentna rast. Tudi profesor Bejovićeva je povedala, da je, se pravi, pač epidemija je neizogibna in število okuženih v tem delu bo naraščalo. In z takšnimi ukrepi, v katerih se pogovarjamo in so smiselni, je pač seveda želimo doseči namen, kot je bilo že pogosto rečeno, postopno rast težkih bolnikov. Žal seveda s tem zamujamo, ker bi bil verjetno problem manjši ali pa lažje rešljiv, se pravi krivulja naraščanja števila teh bolnikov položnejša. Upamo, da bomo s temi ukrepi uspeli jo mogoče prevesiti v malo bolj znosno smer. Je pa dejstvo seveda, da so ti ukrepi potrebni, zato ker jih v zadostni meri očitno tudi v preteklih dneh nismo spoštovali. In naš namen vseh je, da so domišljeni, da so učinkoviti in da bomo zato vsi mi lažje prebrodili tole krizo, ki je težka in je bila v štartu močno podcenjena. Veronika Laurenčič, Planet TV, Pop TV. Za doktor Bejović, torej, dejali ste, da si stroka želi bolj radikalnih, bolj intenzivnih ukrepov. So to ti ukrepi, o kateri ste tudi vi, gospod Janša, govorili, ali lahko mogoče malce več o tem? Kakšne ukrepe si želi stroka? Torej, stroka si želi, da bi ustvarili tako imenovano socialno distanco, da nikjer ne bi imeli v državi situacij, kjer bi bili ljudje tesno skupaj.
Tukaj lahko gremo potem po vseh dejavnostih, po vsem, kar se pač dogaja. Namreč mi vidimo pred sabo dva problema. Eno je obvladovanje epidemije, hudo bolnih, drugo je pa pač stanje slovenskega zdravstva, za katero seveda jaz mislim, da je dobro, je pa sorazmerno skromno po svojih virih. In mi moramo v tem času epidemije seveda poskrbeti tudi za vse ostale bolnike in enostavno ne bomo zmogli, če bo epidemija naraščala na tak hiter način. To pomeni, da ne, v tem trenutku, ne, upamo samo hipotetičnem, ne bodo ogroženi samo tisti, ki bodo zboleli, resno zboleli za tem virusom, ampak tudi vsi ostali, ki so resno bolni zaradi drugih stvari, pa ne bo kapacitet, da se za njih skrbi tako, kot lahko to danes. Ne, to je tista kritična točka. In še to, glede to, kako se je epidemija širila v sosednji državi, pa tudi nekaterih drugih, ne, vemo, da stvar ne napreduje postopoma, ne, ampak raste eksponentno. Sej ne nazadnje lahko na internetu ne, vidite različne simulacije, ne samo hipotetičnih situacij, ampak tudi realnih situacij v državah, ki so se s tem že soočile, kar seveda pomeni, da je lahko položaj v Sloveniji čez 7 dni popolnoma drugačen od tega, kar vidimo danes. Lahko celo rečemo, da je zelo verjetno, da bo zelo drugačen in da vsak ukrep, ki ga kdorkoli med nami zdaj sprejme ali pa tisti, ki smo odločevalci, v širšem smislu, ne, je ukrep, ki jo prispeval k temu, da bo ta situacija čim bolj obvladljiva. To je ključna stvar, ki je mogoče težko razumeti, ne, in se zato tudi malo tako še vedno nonšalantno obnašamo. Ne, ampak, kot že rečeno, mi tukaj ne govorimo o hipotetičnih situacijah. Vsi ti izračuni, vse te primerjave, koliko jih resno zboli, če jih je določeno število okuženih. Ne. To se je že zgodilo in to ne v prejšnjem stoletju, ne, ne pred 30 leti. To se je zgodilo v prejšnjih tednih na tem istem planetu, tudi v naši neposredni soseščini. Zato je to treba resno jemati. Ja, lep pozdrav, Svetina, Nova 24 TV. Omenjali ste zaprtje mednarodnih letališč oziroma luk za potniški promet. Ali kakšen časovni okvir, kako dolgo časa ne bi zdaj ta prepoved veljala? Zanima me, kako je s tranzitom, če tovorni promet ne bo mogel vstopiti v druge države, na Mačarsko, na Hrvaško, ali bomo v bistvu tudi mi prepovedali vstop v Slovenijo, če Slovenija ne bo ciljna država. In pa morda še, kaj kolega že prej spraševal, polne ulice še vedno v Piranu, nekaj podobnega se dogaja recimo v Italiji, polne ulice v Genovi, ljudje niso jemali resno, kako torej zaustaviti javno življenje ali bi lahko sprejeli neko prepoved odprtja barov, restauracije, to realno v Sloveniji? Ja, žal je veliko tega realnost. Ampak, kot že rečeno, prej nobena prepoved, ne, nobena zaukazana karantena, nikoli ni 100%, če ljudje sami ne jemljemo te zadeve resno. Ne. Zdaj, kot smo videli v nekaterih drugih državah, tudi tisti, ki so recimo sosednje države od Kitajske, je bilo možno doseči to socialno distanco, ne, kot pravi dr. Bejovičeva, brez nekih drastičnih ukrepov, ker so ljudje to spoštovali. In tukaj je tudi, moram reči, vaša vloga pravzaprav večja od naše. Ne. Vi ste tisti, ki lahko v veliki meri pripomorete k temu, da bo ta zavest prišla v naše glave v prihodnjih dneh. Kar se tiče tranzita, to, kar ste opisali, to je bilo stanje zadnje dni. Delno se je danes situacija razrešila, vsaj kar se tiče tranzita do sosednjih držav. Ne. Problem je še vedno delno tisti transport, ki čez Slovenijo ne bi šel zgolj v sosednje države, ampak tudi čez sosednje države v druge države. In zdaj ta prehod pa rešujejo naše sosede. Ne. Ponekod ta komunikacija teče bolje, ponekod slabše, ampak jaz računam, da do
začetka ali pa vsaj do polovice naslednjega tedna to ne bo samo v glavnem rešeno, ampak da bo tudi v okviru Evropske unije, ne, vsaj za ta šengenski prostor, dogovorjen režim, ne, ki ga bomo vsi spoštovali. Ker tega ni bilo pravočasno, zdaj vsaka država rešuje po svoje, ne, in zaradi tega pač zdaj ministri po telefonih organizirajo tranzitne konvoje in nekateri so pri tem hitrejši, nekateri počasnejši. Tukaj bi dodal še to, da v teh zastojih, ne, stojijo tudi tovornjaki, ki vozijo zaščitno opremo, ne, stojijo tovornjaki, ki vozijo artikle ali pa surovine za to, da se ta zaščitna oprema izdela, vozijo druge stvari, ki jih recimo bolnišnice potrebujejo, pa niso navedene na teh seznamih, ki so zdaj aktualni za spopad z koronavirusom. Zaradi tega se ta transport ne sme zaustaviti. Ne, in je naša dolžnost, pa tudi dolžnost preko te širše skupnosti, v kateri smo se pravi Evropske unije, da se s tem bolj resno in bolj primarno ukvarja. Ne. Ker so že zdaj problemi, čez en teden bodo mnogi nerešljivi in to brez potrebe. Brez potrebe. Ne. Zdaj nek šofer tovornjaka, ki pelje tovor čez Slovenijo ali strojevodja, ki pelje tovorni vlak čez Slovenijo, ne, se najbolj si strinjamo, ni glavni širitelj virusa, ne, ker pride v zelo malo stikov. Poleg tega je gre za relativno majhno število ljudi in tukaj je možno uvesti zdravstveno kontrolo in na tem delamo. Jaz imam še dve vprašanje, gospa Beović. Že včeraj je sicer bilo napovedano, da se bo manj ljudi testiralo. Kako je zdaj testirani? Koga se bo zdaj po tej novi testiralo? Pa za gospoda Gantarja, Šabeder naj bi podpisal odredbo, s katerim je prepovedal promet z razkužili. A vi, torej, zdaj se nekateri bojijo, da teh razkužil ne bo več v trgovinah. Če mogoče lahko to razložite, ker naj bi veliki supermarketi, kot so Hofer pa Lidl, kupovali zaloge teh razkužil, pa naj bi jih potem zmanjkalo v bolnišnicah. Hvala. Testiralo se bo, tako kot v bistvu se testira ljudi z drugimi boleznimi, takrat, ko je to za bolnika pomembno. To pomeni, da če bo bolnik malo bolan in bo imel okužbo dihal, ki ne zahteva sprejema v bolnišnico, bo ostal samo doma v samoizolaciji. Pri takem bolniku v bistvu ne potrebujemo diagnoze, ker se ne pričakuje tudi nobenih ukrepov. Pri bolnikih, ki bodo pa sprejeti v bolnišnico, to so pa že težje bolni, tukaj pa seveda moramo skrbno spremljati to stanje, ker vemo, da se lahko dobesedno v nekaj urah poslabša. Taka je narava te bolezni, kot do sedaj vemo, zato je smiselno, da ima tak bolnik diagnozo, torej opravimo test. Poleg tega pa v bolnišnici potrebujemo ta test tudi zato, da preprečimo prenose te bolezni v bolnišnici. Ker bomo imeli seveda bolnike, ki so okuženi z koronavirusom, tako kot jih imamo že sedaj, ločene od drugih bolnikov. In tudi osebje potem z njimi ravna na primeren način, ki prepreči prenos na osebje. Ja, poglejte, seveda, glede na to, da podobno kot v vsaki krizni situaciji se najdejo žal tudi tisti, ki bi želeli seveda neko svojo korist poiskati v njej. Verjetno je bila tudi to razlog odločitev takrat ministra Šabedra. Zdaj, predsednik je že prej predstavil, seveda, da je bila sprejeta zdaj uredba o najvišjih cenah in mislim, da v tem trenutku razkužila niso med tistimi zaščitnimi sredstvi ali pa pač, ki bi bile v pomankanju na ta način in bodo zagotovljene v zadostnih količinah. Še eno vprašanje. Dve krajše, ena za gospod Bejovičevo. Šmarje pri Jelšah, očitno nekako mikrolokacija, kjer je zdaj v tem trenutku največja panika, vsaj take odzive dobivamo tudi na, pač, v medije,
približno 2000 prebivalcev, pa relativno veliko število okuženih, ali se za tam pripravlja mora biti kakšen poseben režim ali kakorkoli, ne vem. In drugo vprašanje je ta socialna ločenost ali kakorkoli. Zdi se, da v tem trenutku največ ljudi še vedno na kupu je po trgovinah. Ali so možne, ali pripravljate morda v tem primeru kakšne restrikcije, ne vem, omejitev števila vhodov v trgovine ali kakorkoli? Torej, najprej odgovor na prvo vprašanje. Kot je meni znano, razen če to ni na lokalnem nivoju, ampak zaenkrat ne bi za Šmarje pri Jelšah priporočili prav nobenih ukrepov, razen seveda tistih, ki so potrebni na splošno. Torej, vsi ljudje, ki prebolevajo okužbo dihal, morajo ostati v samoizolaciji. En del teh ima lahko okužbo za koronavirusom, drugi imajo seveda druge okužbe, za katere tudi ni pametno, da se širijo, čeprav so same po sebi manj nevarne. Glede trgovin, seveda treba je zagotoviti preskrbo ljudi, ampak sočasno pa seveda smo se že danes dopoldne pogovarjali o tem, kakšni bi morali biti ukrepi, da bi preprečili spet v trgovini stanje, ko so ljudje preblizu skupaj in se lahko ta kaplična okužba prenaša na tak način. Zdaj tukaj za razumevanje, no, gledajte, mi lahko v takšni situaciji, recimo, ne, kot je v Šmarjah, testiramo celo občino, v Ljubljani celo Ljubljano, čeprav tega ne moremo, ker so kapacitete omejene, pa s tem ne bomo čist nič preprečili, ne, če se bo življenje odvijalo naprej tako kot običajno. Razumete? Pa lahko bomo vedno nekaj korakov zadaj. Ne. Zdaj, ključen ukrep tukaj ni testiranje, testiranje je pripomoček za to, da se pač še dodatno omejijo ti stiki. Ne, ključen ukrep je socialna distanca. Ključen ukrep. Posod, kjer se pojavi takšna okužba, je to ključen ukrep. Ni to testiranje in čakanje na rezultate od testov, ker ko boste dobili rezultate teste, bo situacija še bistveno slabša. Še eno vprašanje. Dobili smo nekaj pisem delavcev iz Luke Koper, ki jih zanima, kako bo z delavci Luke Koper, ne glede na to, da je večje število delavcev ogroženo zaradi pretovora, bojo veljali kakšni posebni ukrepi za nje? Ja, pristojno ministrstvo je naročilo vsem tem podjetjem, ki so v takšni ali pa podobni situaciji, da pač predlagajo ukrepe. Nekatera podjetja so to že storila. Zdaj, vsa logistika, ne, vsa transportna podjetja, kjer je delo v glavnem z tovorom. Ne. Tukaj je zaščita bistveno lažja, ne, ker tovor v glavnem virusa ne prenaša, ne prenašamo ga ljudje. In se z nekimi bistveno manj striktnimi zaščitnimi ukrepi proces lahko naprej odvija. Ne. Je pa seveda tudi tam prihaja do, sej, ladjo nekdo pripelje, ne, in nekaj teh stikov med ljudmi vseeno je, tam pa morajo veljati pravila kot posod drugod pri rizičnih stikih. Ampak zato obstaja zaščitna oprema in sej, mnoga podjetja to tudi imajo, ne,